slovenščino, kot drugi in tuji jezik z Filozofske fakultete v Ljubljani. To je program Slovenščina na tujih univerzah, ki predstavlja enega od petih osnovnih programov. Torej, ta program se ukvarja z izbiro lektorjev, organizacijo usposabljanja za nove lektorje in organiziranjem stalnega strokovnega izpopolnjevanja za lektorje, razpošiljanjem strokovne literature in družbenikov in deluje kot organizacijska podpora delovanju vseh lektorjev oziroma lektoric. V Italiji so lektori, lektorati tako kot povsod, pravi steber študija slovenščine. Ne bom se v tem kratkem prispevku dotikala pestrega in nenadomestljivega delovanja, ker imamo srečo, da je vseh pet lektoric tu na tem kongresu zastopanih oziroma prisotnih, razen Sanje Pirtski, nažalost, ni mogla priti. Jutri bo na sporedu okrogla miza, tako da nas bojo v skrivnosti vsaka svoje univerze raje uvajale one direktno, tako da se ne bo toliko spuščalo to, tudi zato, ker predpostavljam, da je lektorat tisti del, ki vam je mogoče bolj znan, ker je pač ti lektorati potekajo zelo podobno tudi drugje po Evropi oziroma po svetu. Tu bi samo rada poudarila, da je delovanje lektorjev izjemno važno iz več razlogov, tudi zato, ker imajo stalno in tesno povezavo z matično državo, ker za inkarnirane oziroma italijanske, recimo profesorje, ni vedno tako, tudi zato, ker imajo večinoma tudi druge obveznosti, ki se manj tičejo didaktike, včasih se bolj oddalijo od konkretnih zahtev študentov in tudi zato, da tudi v tem je problem, da včasih imajo profesorji tako imenovali profesori, pravi po italijanskem sistemu, imajo predavanja samo v enem semestru, medtem ko imajo praviloma lektori predavanja oziroma ure v teku celega študijskega leta. To pomeni, da imajo tudi tesnejši stik, bolje poznajo študente. Problematičnost lektorata je samo ena, bi rekla, da uradno ne spadajo med kadre univerze, tako da ne morejo biti recimo člani sveta oddelkov, ne smejo uradno samostojno voditi pouka in izpitov, ne morejo biti mentori diplomskih magistrskih del. To je nekako slaba stran tega. Seveda, če pa sodelovanje med enimi in drugimi dobro funkcionira, vse to se zlahka premosti. Zdaj bi samo navedla nekaj podatkov na hitro o vseh teh petih univerzah, tu so prisotni tudi kolegi, če bo kakšna napaka me opozorite, pa se bo potem tudi diskusija. Torej, bomo začeli seveda pri s Trstom. Trst, Tržaška univerza, je relativno mlada, je bila ustanovljena pred slabim stoletjem, torej sredi 20-ih let. Študij slovenščine pa je še mlajši, se je začel kakih 20 let pozneje. Glede na to, da je Trst izmed omenjenih petih univerz edino mesto, kjer živi avtohtona slovenska manjšina, kot seveda vsi veste, je to malce čudno. Še bolj čudno morda izgleda to, da se je študij slovenščine na Tržaški univerzi začel prav sredi vojne, leta 1943. To, da se študij slovenščine začne prav sredi vojne, boste videli, pa ni na ključje, ker človek bi pomislil, da je to
nekočutno naključe, pa se zgodi, se je zgodilo tudi na drugih univerzah, v tem primeru gre za prvo svetovno vojno. Seveda je to nekako povezano z nekimi strateškimi, vojaškimi zadevami. Torej, vse vpliva na vse, nažalost, kot vemo, tudi politika in vpliva na kulturo in ta obremenjenost s predvojnimi, vojnimi in povojnimi dogodki je seveda, mislim, je najbolj občutna prav pri Trstu. Še en problem, ki je zabeležiti v zgodovini te univerze, te slavistike, je to, da, da so se v prvih desetletjih menjavali profesori, ki jim slovenščina ni bila glavni predmet, ne, tudi to precej presenetljivo bi rekli, ne, glede na to, da obstaja velika slovenska manjšina. Ta situacija pa se je seveda s časom spremenila in od začetka 70-ih let so krmilo končno prevzeli pravi slovenisti. Seveda ne bo prostora, ne bo časa, da navedem vseh, ki so delovali na tej in na drugih univerzah, samo nekaj imen bi navedla, mislim, za Trst. Naj navedem seveda vsaj Marijo Pirjevec, tu prisotno, dolgoletno profesorico najprej na Inštitutu za slovansko filologijo, ki ga je večkrat tudi vodila, od 1493 pa do pokojitve na visoki šoli modernih jezikov za prevajalce in tolmače. To mi zdaj nudi priložnost, da pač poudarim, da je študij slovenščine na Tržaški univerzi kar precej razčlenjen. Posebna je tudi ponudba študijskih smeri. Danes se namreč je študij slovenskega jezika in književnosti možen v dveh sekcijah, na oddelku za humanistične študije, smer tuji jeziki in književnosti, tudi moj profesorja Milana Košuto, in na visoki šoli modernih jezikov za prevajalce in tolmače. Ne vem, če je tu Karin prisotna. Je. Dobrodošla. V sklopu oddelka za pravne vede in prevajanje. Zdaj se ti oddelki v Italiji, mislim, da tudi drugje, vse bolj združujejo, so ti velikanske škatle, bi rekli. V okviru tega pa seveda deluje ta visoka šola modernih jezikov za prevajalce in tolmače. Včasih je bil redni študij slovenščine zastopan tudi na pedagoški fakulteti. Torej, študenti lahko opišejo slovenščino kot glavni jezik, iz slovenščine diplomirajo oziroma magistrirajo. Posebnost prav študija na Tržaški univerzi je to, da poteka študij na obeh stopnjah in za vse letnike po dveh usporednih tirih. Se pravi, ločeno za študente, ki so govorce, materni govorci slovenščine, in za tujce, recimo ne Slovence. To posebej podarjam zato, ker je seveda to velika obremenitev in vsaka čast kolegom, ki to imajo, in seveda je to povezano s tržaško posebnostjo, da so tam člani manjšine, bi bilo malce čudno imeti vse enotno, kot pač so študenti, ki izhajajo iz, ne samo, da lepo govorijo slovensko, ker so pač Slovenci ali dvojezični, ampak tudi poznajo slovensko kulturo in književnost, ali vsaj naj bi poznali, seveda. Že smo na kratko rekli, da je nosilec predmeta na oddelku za komunistične študije kolega Miran Košuta, pa sta kot pogodbeni profesorici, če se motim, Jetka Goleš Kavčič in Majda Kavčič Vaša, gledam, če sta prisotni, in lektorica Rada Lečič, ki bo morda prišla jutri
upam, probleme. Navdih v zapravne vede in prevajanje, pa, pa sta Halimanska Karina, ki je govorna Laura Zgubin in, in, ja, in lektorica, Karin je v vojni ali trojni ulogi. Ja, zdaj na vrsti naša univerza, kjer smo. Videmska univerza je še daljša, že so to omenili moji predhodniki tu na tem kongresu, je bila ustanovljena šele leta 1978, se pravi, praznujemo letos 40. Obletnico. Zelo velik, mislim, čudna, simpatična, recimo, bi rekli, posebnost te univerze oziroma slovenističnega študija, je v tem, da se je študij slovenščine začel pred nastankom same univerze. Torej bi se vprašali, kako je to mogoče. To je mogoče, ker je prva, prva fakulteta, takrat so še obstajale fakultete, zdaj jih ni več, vse uradno, je, ki je bila ustanovljena, je bila prav fakulteta za tuje jezike leta 1972, torej 6 let prej, in že takrat se je počevala slovenščina, torej pred nastankom same univerze. Univerza ima še to veliko posebnost, je povezana z dogodkom, ki je sicer seveda zelo tragičen, in to s katastrofalnim potresom leta 1976, ki je seveda zadel tudi Slovenijo, tu pa posebno Viden in Videmsko pokrajino. Zato ima univerzo, univerza je bila ustanovljena dve leti pozneje, torej je bila prav pomen, da postane, citiram, taj kolega napita, središče izobraževanja s tesnim stikom svojo okolico in večjezično pokrajino. Jo treba zaceliti neke rane in nekaj tako strašnega, kot je potres imel, je imelo v tem primeru zelo dobre posledice, zdaj, kar se tega tiče, seveda. Tu je še bila poudarila nekaj zelo pomembnega, da to je bilo že poudarjeno, ampak mogoče še enkrat, da si tu manjšinski jeziki zaslužijo prav posebno pozornost, saj je Furlanija, tu spet citiram kolega, edino območje v Evropi, kjer se v istem prostoru govorijo jeziki in narečja romanskega, slovanskega in germanskega izvora. Torej, moram začeti malo krajšati, ker ne se ne bom prišla do konca, se bojim. Naša zgodovina, lahko rečem naša, je zelo pestra in, in bogata. Tu bi bilo tudi mogoče navesti kar veliko kolegov. Naj spomnim vsaj na vsestranskega kulturnika Martina Jevnikarja, ki je na tej univerzi predaval več kot desetletje med mislim, v 70-ih in 80-ih letih. Pri tem je dobrih 12 let poučeval že v Padovi in 3 leta celo na obeh univerzah krati. To se tudi večkrat zgodilo v, v zgodovini italijanskih univerz, da, je, da so profesori predavali krati na več univerzah. Tukaj še razmire imajo nekatere skupne točke s Tržaško univerzo, spet drugi aspekti pa jo bolj povezujejo z ostalimi tremi. Tu vidimo namreč ne prebiva avtohtona slovenska manjšina, univerza pa se seveda nahaja v deželi, kjer je slovenščina v številnih občinah uradni manjšinski jezik. Ne samo, kot veste, in tudi to je eno glavnih jedr tudi letošnjega kongresa, je na videnskem območju, na videnskem območju živijo avtohtone skupnosti, ki govorijo razna slovenska narečja, o tem boste seveda veliko slišali v nadaljevanju, Terskoj nadiško, Rezijansko, Terzijsko, Okranski dolini. Tudi tukaj še študenti lahko pišejo slovenščino kot prvi jezik in iz nje diplomirajo ali magistrirajo, tudi tu imajo na voljo jezike ali medijacijo. Naj poudarim posebnost tukajšnje univerze je to, da lahko piše, je, je tudi tako imenovani slovenski kurikulum v okviru smeri izobraževalnih ved, izobraževalne vede, šence da formacione primarja. To je kurikulum namenjen bodočim učiteljem v italijanskih šolah, slovenskim učiteljem.
učnim jezikom. Tu so se poučevali in se deloma še poučujejo neki posebni predmeti, ki se poučujejo samo tu, včasih slovenska antropologija in še vedno didaktika slovenskega jezika. Tu bom še malo skrajšala, dobro, da sta midva, Roberto da Pippa in jaz, Marija Bidovec, nosilca predmeta, pa naša lektorica, ki sem jo prej videla, da ne vidim, pa je prisotna, evo je, Lara Pižent, s katero odlično sodelujemo. Padova, o Padovi boste slišali, bo pregovorila tudi kolegica lektorica. Samo naj spomnim, da je to za razliko od prvih dveh, da vidite, kako je pestra ta stvarnost italijanske slovenistike, je ena najstarejših univerz v Evropi in v svetu, morda lahko rečemo, samo njena že leta, zelo davnega leta 1222. Torej, naj spomnim samo to, da se je študij slovenščine, prej sem omenila, že spet se je začel sredi neke vojne, sredi prve svetovne vojne, oziroma malo po začetku leta 1915. In prvi učitelj slovenščine je bil Bruno Guyon iz Beneške Slovenije. Torej, vidite, kako je spet, že spet vse povezano, ki je svoje strani tudi prvi, ki je začel poučevati slovenščino v daljem Neaplju, kjer se še vedno tudi poučuje slovenščina, to je najbolj oddaljena postojanka. Ja, nosilec predmeta je Hans Einberg, ki ne vem, če je že prisoten, pa je, a in boste uživo slišali pozneje, lektorica pa Polona Lipperšar. Rim, tudi Rim, rimska glavna prva univerza La Sapienza, tudi se tam zgodovinski študij slovenščine, tudi v tem primeru gre za zelo staro univerzo, ustanovljeno 1303. Naj spomnim, da je to ogromna univerza, ki ima, mislim, v prejšnjem školskem oziroma študijskem letu je bilo upisanih 100.000 Slovencev. Toliko, kolikor ima prebivalcev, drugo največje slovensko mesto, Maribor približno. Tako da, včasih se pritožujemo, da slovenščina ni dovolj postrežena, pa da je sploh slovenščina zastopana tako velike stvarnosti, se mi zdi zelo pomembno. O tem bomo tudi na okrogli mizi. Tu ima velike zasluge med drugimi, kot rečeno mi mogoče vseh spomniti Srečko Renko, ki je tam začel delovati v 60-ih letih in njemu gre zasluga, da je prišel do prave katedre, kar še vedno obstaja. Nosilec predmeta je trenutno Andreja Trovezi, lektorica pa Sanja Pirc. Zdaj na koncu še dve besedi o Neaplju. Tudi tu imamo neke svoje vrstne rekorde. Sem že rekla, da so se predavanja začela iz slovenščine, čeprav ni bila še prav v okviru univerze, ampak fizično so bila ta predavanja na univerzi, se začela že leta, prav v začetku prve svetovne vojne, torej leta 1914. In ta univerza se imenuje L'Orientale in je naslednica znamenitega orientalskega inštituta iz 18. stoletja, torej zelo ugledna, pred nekaj leti so tam proslavili prav stoletnico obstoja, kar je tudi lep rekord. Tu je, kot rečeno, je poučeval oziroma je prav začel uvedel slovenščino Bruno Guyon, torej je Neapelj povezan s Padovo, ki je povezana s Furlanijo. Potem pa je krmilo prevzela Ljubljančanka Aleksandra Žabjek,
ki je dolgolet predstavljala slovenistiko samo, najprej kot lektorica, nato pa še dobrih 15 let, skoraj do upokojitvi, kot je nosilka, bila kot edina nosilka predmeta, brez dodatne podpore lektorja. Ona nas je zapustila letos, zato bi želela podarjati, da se je kljub težki bolezni do zadnjega trenutka borila za obstoj slovenistike in svojim neutrudnim didaktičnim organizacijskim in raziskovalnim delom, ki ga je opravljala kakovostno in res z ogromnim razvijenim navdušenjem in je nekako bila prava ambasadorka slovenistike na tem najbolj, na tem najbolj južnem vseučilišču našega predmeta. Zato ta svoj prispevek posvečam njej in se spomnim kolegice Fedore Ferruge, ki nas je tudi zapustila letos. Da, tudi danes tudi slovenščina je še vedno zastopana, čeprav ni lektorata, nima pa inkardiniranega profesorja, ampak samo začasno nosilko predmeta in to sem že spet jaz. Torej, zdaj vidim, da sem pozna, pa zaključujem. Bi mogoče kar preskočila nekaj vrstic, ki sem jih predvidela. Samo to bi dodala, se mi zdi, da je poslanstvo italijanske slovenistike mogoče iz mojega vidika bi lahko sklenili v dveh nalogah. Primarno je seveda, da v svoji italijanski različici oziroma zamejski specifiki zagotavlja kontinuiteto z matično Slovenijo, saj zunaj njenih meja izobražuje mlade, ki bodo to znanje uporabljali pri svojem poklicnem delu, razumljivo. Obenem pa, in to bi želela posebej poudarjati, zato ker se počevala v Rimu in tudi v Neaplju, da ohranja dostojanstvo slovenščine kot predmeta, ki ostaja enako vreden večjim jezikom in univerzitetnim smerem tudi v preostalih italijanskih regijah. Kompetence na teh dveh ravneh so deloma podobne, seveda deloma pa obvezno diferencirane in se medsebojno dopolnjujejo in odlajajo. Dvojezični zamejski Slovenci svoje znanje uporabljajo večinoma v zamejstvu, razumljivo, ali celo v sami Sloveniji, medtem ko imajo Italijani, ki so usvojili slovenščino kot tuji jezik, enake ali pa mogoče še boljše možnosti, da postanejo toliko bolj prepričljivi ambasadori slovenskega jezika in književnosti po celotnem italijanskem polotoku. Nenazadnje so dragoceni ravno zaradi tega, ki predstavljajo kot pripadniki druge kulture zelo pomemben pogled drugega, s katerim lahko Slovencem povedo marsikaj izvirnega o njih samih. Zato bi rekla zadnje besede, da je najboljša popotnica za zdravo prihodnost italijanskim slovenistikam ob znanju in kompetencah, predvsem učinkovito sodelovanje in usklajevanje dela vseh vpletenih. O tem se lahko prepričamo tudi z kratkih zgodovinskih orisov posameznih slovenistik, zato da so preživeli še tako težke čase, ni imelo zaslug narodnostno poreklo, temveč požrtvovalnost, trud in sploh motivacija vsakega posameznega raziskovalca, učitelja, da svoje usvojeno znanje prepričljivo posreduje drugim, zlasti mlajšim generacijam. Hvala lepa. Živega izročila še, kolikor se da še, recimo,
uporabljata termin danes. Ne? Tako da, traja 8 minut. Pa jaz se prošam, ne želim biti protagonist tudi posnetka, ampak le sem tukaj bil raziskovalec, pa še z mano je Ljuba Jenče, tako da bo verjetno zanimivo. Senca. Tema Slovenska je bila. Sobile pentile na vas, sobile pentile.
sarebbe questo segnale da Brastet? Brastet, ecco. Brastet, non però Brastet. Vedesh? Ah, dopo poi è la buscita. L'animo la Brastet? È stata buscarolizza, la segno d'avo, la notte. Allora Roberto sciocco se no Roberto sciocco buona calda te tagliano buona calda te tagliano sarà che si tagliano buona calda te tagliano buona Mören. Ne samo v rezi, ampak v mojem tako
celi furlanilju ljudski krajini, ona res ima tako široko znanje na vseh področjih. In predvsem za ustno izročilo, ona je pomembna. Tukaj vidimo, sem ravno izpostavil pesništvo, zato ker je najbolj ogroženo no, področje, bi rekli, ustnega izročila tako v Evropi, medtem ko recimo pripovedništvo o tem se veliko bolj investira, je nekoliko lažje, medtem ko res kontekst za pesništvo je veliko, veliko težje danes. Izjema predstavlja verjetno cerkveno petje na solbici. Ne? Tukaj je tudi naša Luigia Negro, ravno ona mi je nekako malo pomagala že čez poletje, preden oddam svoj prispevek za zbornik, ki vsebuje le nekaj osnovnih podatkov. Jaz sem lahko samo tako dal nekaj recimo, napotke za branje le sodobnega stanja. Ne? Ustnega izročila na Videmskem. Sicer je zelo zapleteno, ampak sreči so še nekateri kolegi in kolegici, ki se s tem ukvarjajo. Tako zelo lepo raziskavo upravlja, oziroma je že tako izdala izjemno zanimive rezultate Barbara Ivančič-Utin na Mrtiški dolina na temo Kriva Fed, Monika Kropi tudi se ukvarja, trenutno se ukvarja z Tersko dolino, z starejšim gradivom Mikama Tišetovega. In o tem no, bo tudi govorila. Res pesništvo je res najbolj ogroženo, res ta kontekst je težje, trega, je težko preoblikovati to tako zvrst in tudi najti potem druge vrste aplikativnosti, neuporabnosti na področju pesništva. Tako, jaz imam tudi nekaj, ta PowerPoint tukaj zdaj dela verjetno, da moramo hitro nazaj. Prijateljev, tako zelo pogrešam, no,
vam je zgadno tiče, da vega in pametam Merkuja, zelo pogrešam, tako obiske na Langusovi in na ulici Rosetti, na Langus v Ljubljani, na ulici Rosetti v Trstu, tako da, no, mislim, da sta zelo obe zelo znane osebnosti in zelo znana poslovalca. Moram reči, da res, če lahko, mislim, morda Matiš, da bo znam, znamekuje, lahko res, da je poudarim, da pač je on prvič povezal celotno področje res svojo raziskavo, ne, ki je začela že v 60-ih letih in potem je jo izdal v 70-ih letih, leta 76, da je prvič povezal celotni prostor, ne, od Bele peči, ne, v kanadski dolini, da jo ima Romej, do Mij. Tako da on potem je obravnaval tako v celoti, se mi zdi, da res Lauren Bercuj imel tako zelo izjemno pomembne intuicije in je tudi potem prispeval k temu, da je potem samo zavest in tudi zavest Slovencev na omenjem pasu potem imela drugačna. Zdaj, raj govorim, če imaš še par minut, ne vem, Andreja, ti povej, da je treba, tako da bomo... Zdaj, se me je malo, se je spremenilo, bom tukaj neko srednje osebe, ne, Silvana Paleti za Rezijo, Bruna Baloh za Tersko dolino, Ada Tomazeč, Tomazeč za Nadiško dolino. No, to so novi akteri, novi liki, obenem so tako pisatelji in nosilci zročila, no, da si glavno Paleti, bi rekel, da tako malo izstopa, ker ima tako širšo literarno, recimo, umetniško dejavnost, medtem ko, recimo, za Bruno Baloh in Ado Tomazetič, obenem ta res pisateljici in tudi nosi ki drčila. To so take zelo znamenite publikacije. Bruna Baloh je zdaj objavila novo zbirko. Potem bo tudi na tem adresu. Ja, medtem ko zelo zanimivo je opazovati, kaj se dogaja v muzejih pri nas, predvsem, ker se imamo muzeje tudi v Terski dolini in druge, jasno, ne, ampak to izpostavljam slovensko multimedijalno okno, ne vem, če ste bili, če ne, se res toplo priporočam, da no, greste na obisk v Špetr. Recimo ena izmed teh sekcij, no, to so spomini iz besed, tukaj vidite tudi iz te slike, da pravzaprav gre za tako, tudi oziroma zelo omejeno je, omejen je ta materialni prikaz, skoraj ni tako materialnih predmetov, ne, v muzeju imamo pa tako bolj grafične predstavitve, tako arhiv, zvočni arhiv je zelo bogat in tudi imamo naprimer top sekcija z gominis besed in lahko sami potem preberete in prve stice, da se malo razume, da kaj gre. Tako izredno zanimivo, medtem ko no, tisti, ki grejo na ekskurzijo, potem bodo imeli tudi priložnost si ogledate muzej rezijanskih ljudi in predvsem novo sekcijo za pravljice. Te slike na opis gledajo zelo navadne, ampak pravzaprav izpod klopi pa potem se bo slišal nek glas, no, neko petje, potem tudi iz ogledala no, se slišajo neke božne pesmi, ne, sobi, no, no, tako da tudi tukaj je tako zelo materialna predstavitev, tako delno rekonstrukcija, delno pa je zelo tudi tukaj zasnova je res posvečena
tema da faccia, perché anch'io in svolgimento creativo, visuale, modello, tutto visuale creativo, se lo ho zitto. Tu che ne vieni, cioè... Čeprav sem želel samo, da to kot ozadje, veste, zaradi no, zadnje istočine, centra zapravo, gre za ustno izročilo kot simbol. Ne? O tem je lepo pisala Barbara Ivančič-Kutin, tako je raziskovala, kakšne so potem te novosti na področju zgodra, mi imamo. Ja, ker, ja, ja, zdaj spet še zbudem, imamo, nazaj. Ne gre, ne? No, pa to poznate, no, te zverilice, to, nažalost, no, tukaj ne bila glasba, no, ne, bolj pomembna stvar, ker mislim, da vse generacije v Sloveniji, se ne sliši, ne? Ne, ne? Se vsi poznate verjetno, ne? No, pa, da le, melodijo, ne? Da je bila tako privlačna za vse otroke. Nažalost, jaz nisem živel takrat v Sloveniji, pa tudi rezijari niso poslušali nikoli. No? Verjetno danes nekateri nam se lahko tako izjemoma. Ja, no, da se samo tega malo spomnimo. No. Kaj pa z te strani, na naši strani, v rezi, na otroci, niso mogli uživati, no, na isti način, kot so naši otroci v Sloveniji, tako da moj opozoril samo to, ne, za mlajše, za nove raziskovalce, tako da bolj etično vprašanje, ne, da pač to, kar delamo, no, na terenu, da bomo, se bomo tega zavedeli, da pač tudi ti tereni potrebujejo, no, neko pomoč, seveda vemo, no, kakšno je stanje jezika in tudi izročila, tako da se mi zdi, da tudi delno lahko smo aplikativni, tako uporabni in imamo tudi kot cilj, imamo sam teren, kjer smo delali. Dobro, to s tem končam, ker v bistvu sem tudi izkoristil svoje, no, svoje minute na razpolago. Hvala lepo za pozornost. Zdaj pa takole, glede na to, da Marija Bidovec in kolega Roberto Dapit bodo z nami še naprej in bomo imeli, kot veste, tudi okrogle mize na to temo, mislim, da bi, če imate vprašanja za doktorja Giorgia Cadolinija, recimo v zvezi s furlanščino, ker ob 12. po tem odmoru nadaljujemo z razijanščino. In mogoče bi bilo res dobro, da, prostite kolega, da bi dali prednost, ker ostala dva kolega bosta tako rekoč naša stalnica, ne, do konca posveta. Izvolite. Marija, mikrofon, Marija, ja, bi prišla.
boš manjši jezik, čeprav mislim, da so vsi jeziki enaki za naše srce, pa me res zanima za frlanščino, kako je z njenim poučevanjem. Je tudi samostojni jezik na fakulteti, pa njena književna skratka, da nam te reči poveste o sodobnem stanju frlanščine. Hvala. Tako ne vem, če je, če sem ta pravi, ki lahko odgovori, ker jaz sem študiral v Trstu, ker v Vidmu ni bilo mogoče študirati furlanščino. Potem sem našel, tako sem šel v Pragu učiti italijanščino, ker tu ni bilo mogoče živeti tako, da se človek ukvarja s furlanščino. In v Pragi so mi rekli, no, če ti govoriš furlansko, tu je mesto na fakulteti, tako da Praga je bilo prvo mesto v svetu, kjer so učili furlanščino v furlanščini. In tako, zdaj situacija je zelo druga, je zelo pomembno, da dežela ima tudi agencijo, ki se ukvarja s tem. Ampak še nekaj drugega lahko povem, jako ja imam tako izkušnjo. Ko sem šel učiti v Prago, tako prej sem govoril z raznimi odborniki, jako strokovnjaki za furlanščino. In predvsem sem govoril s eno gospo, ki sem poznal že kot otrok in ki je bila tudi profesorica na univerzi, ne rečem v kateri univerzi in tako. In ona mi je rekla, boš učil furlanščino na univerzi. Zelo dobro, zelo dobro, ampak glavno moraš učiti v italijanščini. A zares sem bil zelo, zelo presenečen, sem ne verjel, kaj rečem. In to pomeni, da je taka autocenzura tako, zelo, zelo močna. Ne. Danes mnogo stvari se je spremenilo, ampak jaz živim že 27 let na Češkem. Vidim, da malo otrokov govori furlanščini, že pet let pogosto, če gremo v trgovino in govorim furlansko, mi reče, da razumejo. Jaz nisem, tako, furlanščina ni moj materinski jezik, ker starši niso furlani, ampak kot otrok jaz sem poznal furlanščino, ker pol so govorili furlansko. In danes imam težave govoriti furlansko v trgovini. In kaj hočem tako, zdaj v šoli so, tudi v osnovni šoli, materinski šoli so razne dejavnosti s furlanščino, ampak glavni problem je, da zelo pogosto odrasli hočejo naj otroci govorijo o furlanski, ampak oni sami s otroki govorijo italijansko. In potem rečejo, ampak šola mora učiti.
tak to je, to je problém. Ne? To se právě dá tako naredím reklamu za Čechy, ne? A tudi za Slovence. Tak je to, da to, kar je zelo pomembno, je jih začeti pri sebi, da mora najprej zares ta kubanski narod se odločiti, da ten jezik, da jezik preda. Če bodo delegirali šoli, tak za kratko nebo velika mogočnost najti nekoga, kdo uči. So tudi težave s strukturami italske države, probleme s televizijo, s rozglasom, z radijem. Teoretično zakon reče, da morajo že 15 let imeti programe v furlanščini in tako dalje, ampak je malo ur, samo kdo lahko otroci ne gledajo televizijo, pogosto so, tako ni zares plan za praktiko, da za uporabo neko jezika, kako jezika, tako da imajo na primer zelo pogosto so prevodi iz italijanskih programov, tako da otroci že znajo to v italijanščini in morda raje bodo poslušali v italijanščini in se toliko ne delajo teme, ki so tipične zares za Furlanijo, ali nekaj drugega, naprimer, zakaj pa ne prevesti programe, jako slovenske programe v furlanščini, ali programe, ki so iz Avstrije, ne, in tako da. Ne, Andreja, če bi lahko samo v dveh besedah še kaj dodam. Đorđe Bilo je začel leta 1991, se začel tudi na Češkem biti lektor. Jaz sem pa bil, ne morem to reči, ker smo furlanisti in slavisti in slovenisti skupaj. Jaz sem bil pa lektor furlanščine leta 1992 na Filozofski fakulteti, tako da jaz moram to povedati in to je profesor Skubic, mi je res recimo zavlja, končno imamo furlane, zdaj je to lektora furlanščine. Druga informacija je, da na naši univerzi poteka študij furlanščine, čeprav je precej še omejen, to ponudba je še omejena, ampak se bo zdaj razvilo. Ampak imamo tudi kurikulum, imamo kurikulum za slovenski jezik, za področje učitelje, tudi kurikulum za učitelje v tem furlanskem jeziku, tako da res obstaja nekaj izobrazba na naši univerzi. Potem na šoli seveda bilo problematično, ampak imajo zdaj opcijo in vsi otroci lahko v tem imajo vsaj najmanj eno uro na tedensko vsaj, ne, v furlanščini. To je vse. Obema hvala, res. A je še kakšno vprašanje, mogoče? Drugače pa res še enkrat se zahvaljujem vsem trem plenarnim predavateljem in lepo prosim ob 12. Torej, kratek premor, 20 minut in tukaj nadaljujemo.